Dragi Andrej, dobrodošel na najnem virtualnem druženju. Če ne moremo v živo, pa vsaj virtualno v živo, a ne? Vesela sem, Andrej Ivanuša, da si danes z nami. Malce drugače bova zapeljala najin pogovor in se ga že zelo veselim, predvsem zaradi tega, ker vedno, ko se vidiva, si poln zgodb, takšnih je običajno, ki me nasmejijo. In zaradi tega, ker je ta čas dvoumen ali pa dvosmeren ali pa rečemo temu veliko nekega negativizma kroži po zraku in med ljudmi, se mi zdi super in fajn, da si sprejel to povabilo in si naš današnji gost v seriji virtualnih srečanj Navdihni me v času sprememb. Sicer je vsak čas sprememb, ampak ta današnji, zdaj to obdobje 6 tednov, oziroma zdaj smo že v 7, je pa še posebej čas nekih sprememb. A sva pripravljena na to virtualno popotovanje? Dobro, najprej zdravo vsem, posebej pa še tebi, ker si me povabila. Seveda, pa na potovanje sem vedno pripravljen. Okay. Kdor te še ni uspel prebrati virtualno, toplo priporočam, da poklika na spletno stran navdihni.me. Tam je cela vrsta tvojih zelo odštekanih prispevkov o popotovanjih in jaz se vprašam, kaj pri milem Bogu jaz delam, da se mi nikoli nič tako zanimivega ne zgodi. Ampak okej, nekaj o tem boš verjetno tudi danes delil z nami in kar pojdiva. Kje naj najdem jaz, kje naj najdejo ljudje navdih za svoje zgodbe? Pravzaprav vsakodnevna situacija, kakšen dan bolj, kakšen dan manj, pripelje do neke zanimive situacije. Je pa res, da je potrebno seveda zadeve gledati na nek način optimistično. In če jih optimistično gledaš, potem jaz dostikrat najdem v teh, sploh tisti, ki so zelo navdihujoče, tudi hecne, smešne, to se pravi takšne anekdotične zadeve, ne. In kako ti prepoznavaš potencial zgodbe v tvojih dogodivščinah? Hodiš po cesti in rečeš, Madonca, ta oranžni maček bi pa bil super za eno zgodbo, ali kaj se dogaja? Ne, niti ne toliko časa. Čez nekaj časa, ko podoživljam celo zadevo, pa včasih ugotovim, čakaj, ta je bila pa strašno zanimiva. Najbolj si naredim majhen zapisek, nekaj pripomb, pa razmislim o celi zadevi, pa potem, ko postavljaš, vse stvari so se tako zgodile, ampak bistveno je, da potem postavim stvari malo bolj humoristično, malo bolj optimistično. Čeprav nekateri so tudi ti ljudje, ki mi pripovedujejo, ko se srečam koga, ki pove neko anekdoto in je potem seveda tudi uporabim. Ampak eno je imeti te stvari v glavi, druga zadeva pa je jih potem spraviti na papir. Jaz sem še bolj stare sorte, pa še na papir kakšno zadevo pišem, oziroma na računalnik, ajde, če so bolj moderne. Kako se tega lotiti? Ja, veš, na papir, pa na računalnik, pa zgodba, pa tak naprej. Ta stvar pa je težka, da bi recimo, kaj jaz vem, kar tako ljudje pa začeli zgodbo pisati, to je vedno malo težko. Malo moraš imeti to pripovedništvo v sebi, to ne gre drugače. Ne, jaz sam sem začel pravzaprav zelo zgodaj, namreč naučil sem se brati, še preden sem šel v osnovno šolo. In to sam. Čeprav sta bila ata in mama oba učitelja, ampak mi nista nikoli gnjavila, da moram se učiti brati. Jaz sem to sam naredil. Tako da sem potem tistega Winnetuja prvo knjigo prebral, še preden sem šel v šolo. In seveda, ko sem bral te pravljice, sem jih potem zvečer tudi pripovedoval moji mlajši sestri. In ko sem jo pripovedoval, je pa čez nekaj časa zgodb zmanjkalo. Potem sem si pa začel kar izmišljevati zgodbe na osnovi tistih, ki sem jih prebral. In to je bila osnova, ki me je potem pripeljala do tega, da pišem. Ampak daj, poskusi nam, nevednežem, ki največ kar naredimo, je kaki kratek članek nekje, ne? Kako ta proces pri tebi izgleda, kako to funkcionira? Ja, to pa je malo lažje, namreč, ker tudi jaz sam članke pišem, ne samo zgodbe. Zadeva je naslednja. Vsekakor si je treba narediti v Wordu eno kratko, kako bi rekel, obnovo tistega, kar želiš povedati. Zbereš podatke iz različnih elementov, kar nizaš, copy-paste, potem svoje izkušnje pogledaš in potem začneš pripovedovati. Vsaka zgodba ima pa, v bistvu vsak članek tudi ima pa 3 dele. Najprej je nekšen uvod, neka najava, potem je tisto osrednji del, ki ga pripoveduješ in na koncu neki zaključek narediš. Seveda, zdaj ni treba biti preveč pameten, najboljše je narediti 1-2 stavka in je to potem na koncu. Je pa tak,
ko vsaka druga stvar, dobro, vaja dela mojstra, no. In tu je ta zadeva, ki te potem pripelje do nečesa, da začneš potem stvari, da ljudem postane stvar še bolj zanimiva, ne, ker si naredil mojstrstvo, ne. No, to se sliši, kot ti to govoriš, izjemno enostavno. Ampak vsak med nami, ki je že kdaj mogoče imel neko idejo, da bi nekaj poskusil zapisati, ne, sedi pred, ajde rečva, pred ekranom, pred računalnikom ali pa pred papirjem, gleda van in nič ne pride. Torej, kaj narediš v tistem, da navdih ali inspiracija, neka ideja ali kaj, ali tebi kar pride, ker si se pač s tem rodil? Imaš to srečo? Ne bi rekel, da vedno kar pride. So tudi trenutki, ko imam po nekaj časa pa razmišljam, kaj bi se dalo narediti. Ne vem, včasih mi ni jasno. Ampak potem se pa nekaj zgodi, nekdo mi nekaj reče, pa začnemo o tem razmišljati, pa kako bi to bilo, kako bi se to dalo narediti, kakšne so informacije, nepopolne so, jaz poiščem druge. Hvala Bogu, po eni strani imamo internet, ki nas zasipa z gromozanskim številom informacij in to je težko potem izbrati prave. Ampak po drugi strani je pa nekatere stvari dosti lažje priti, ko včasih si mogel iti v knjižnico pa pobrskati, ne vem, 100 knjig, preden si prišel do ene informacije, danes pa par klikov in to gre. Vsekakor je vedno potrebno nekatere stvari tudi pustiti, če ni nekaj, kar je nujno, kar je treba takoj objaviti, ne, potem je boljše pustiti, malo počakati, zapisati nekam in od časa do časa prebrati nazaj, pa se ti utrne ali pa si ta stvar dozori. Saj tudi, recimo, če nekaj študiraš, ne moreš študirati 5-6, ne vem koliko ur, ampak po eni uri je dovolj, greš malo na sprehod, pa se stvar uleže, prideš nazaj, pa je mogoče lažje, ali pa se spet začne cel postopek na novo in se ti odpre. Nekateri pisatelji, jaz tebe štejem med pisatelje, v resnici pripovedovalce zgodb, pisatelje, pravijo, da zjutraj vstanejo in začnejo pisati in je to njihovo delo in delajo to ves čas. A bi sebe tudi označil za enega takega pridnega, marljivega, vztrajnega? Ja, pa pravzaprav niti ne. Bolj me zadeva recimo pritegne. Mnogokrat je tako, da nekaj časa ne naredim čisto ničesar. Potem pa pride samo en majhen moment, ki me pripelje do zelo širokih zgodb. Namreč jaz tudi sem knjige napisal, saj imam nekaj leposlovnih knjig za sabo. Prva resna je bila za otroke Čudovita potovanja zajca Rona. Zgodilo se je pač tako, z sinom sva brala pravljice zvečer, sem mu prebiral, prednje zaspal in so brala Medveda Puja in ko je bila tega Medveda Puja konec, sem ji rekel, daj, preberi mi še nekaj. Ja, in potem sem se spomnil, da sem napisal eno zgodbico, ko so prišli medvedi, cirkus z cirkuškimi medvedi v Zajčjo vas, taka čisto pravljica, in na koncu te zgodbice pač zajca gresta s temi medvedi naprej. In sin me vpraša, kako gre pa to naprej? Kaj pa zdaj? In sem tisti večer 2-3 strani napisal za naprej in na koncu je iz vsega tega nastal roman, ki obsega 4 mladinske oziroma otroške romane, ki so se od tega odvili. Potem način, kako sem komuniciral z njim, sem poskušal tudi uporabiti v tej zgodbi, kako bi to, da bi otroke naučil nekatere stvari, ki so se mi zdele pomembne v življenju. Mnenja okrog te knjige so bile fantastične. Ampak ne bi jo izdal, če se ne bi zgodilo še ena zadeva. Na morju smo bili in tam sem sinu ponovno bral to knjigo in sosedova hčera, ki je učila brati, so pa imeli prikolico zraven naše hiše, pa je rekla, da njej so samo slikanice, ona pa že zna brati, pa bi rada knjigo brala. In tako sem ji potem dal ta računalniški natisnjen print te prve zgodbe, pa jo nekaj dni ni bilo iz prikolice. In potem sem pa pomislil, da bi bilo pa dobro to zgodbo tudi objaviti. In potem sem našel založnika po nekaj letih. Ok, se pravi, zgodba je nastala in potem si jo objavil. Ker v samozaložništvu? Ne, sem našel založnika. Ok, in kako ta del zgleda? Pogledaš na internet, dobro, zdaj pogledaš na internet, tale mi je najbolj simpatičen in pošljem tja in kaj? Ja, nič, največkrat grem pa povprašaš, spoštovani, ali bi bili pripravljeni založiti to za to in to zadevo. Večinoma ne odgovorijo, če odgovori, potem mu pošleš
knjigo in potem se počasi stvar odvija. Vedno je stvar urednika, ker namreč jaz sem tudi zdaj sam založnik, pa tudi meni romane pa zgodbe pa vse te pošiljajo. Nekaj sem jih zavrnil, sem rekel, ni primerno, ker dejansko ni dosegalo nekega standarda, nekaj pa sem jih tudi potem sprejel in sem tudi založil. In kakšen je bil ta občutek, veš, ko si prvo knjigo je torej navdihnil sin v resnici, ne? Da je nastala? Ja, pa to je super. Se mi zdi, da v tistem, ko naše otroke spremljamo, sami postajamo spet, se spomnimo, kako je bilo, ko smo mi bili otroci, ne? Ker ena druga sfera možganov se mi zdi se odpre. In kakšen je bil občutek, ko si zagledal knjigo, ko si jo otipal, ko je bila natisnjena? To je super. To je super občutek, ne? To je fantastično. Glej, moja knjiga, ne? To je en izdelek, ker seveda mi vsi malce, kako bi rekel, povzdignemo pisatelje, ne? Kot nekoga, ki je nekaj malo bolj poseben. Vse je po svoje, ne? Ampak drugi so pač posebni na nekem drugem področju. Eden, ki dobro peče, ne vem, dobre slaščice dela, eden dobro kuha, eden dela lepe obleke, tretji čevlje, on je odličen šofer avta. Ne? V bistvu so to ravno tak specialisti za določeno področje, tudi pisatelj pač za to ubesedenje, pač, oziroma vpisanje besede oziroma zgodbe. Ne, zato je on primeren. Po drugi strani je pa, glede na to, ko smo zdaj že pri tej zgodbi, najboljša bila ena kritika, ki sem jo doživel 3-4 leta nazaj na knjižnem sejmu. Namreč takrat sem še imel zadnja 2-3 izvode tega mojega zajca Rona na Policiji, ko sem jih prodajal knjige na knjižnem sejmu in tam sta ena ata pa hči prišla mimo in hči pravi, te pravljice pa se jaz spomnim. Ne, in oče reče, ja, to sem ti bral, ko si bila majhna. In ona reče, ja, to je najboljša pravljica, ki si mi jo bral. Ne, to je pa, kako ne rečem, najboljša ocena, ki sem jo doživel v svojem življenju. Kako božja dušica to, ne? Res je. Če pogledam v tvoje otroštvo, začel si z Vinetujem. To ni ravno neko lahko čtivo v resnici. Moraš kar biti vztrajen, da se prebiješ skozi te, oziroma ne vem, katere si čital, Vinetuje 1, 2 in tako naprej, od Karla Maja, predvidevam, ne? Ja, itak ne. Katere zgodbe so te še navdihnile? Zakaj? Kaj si videl v njih? Ja, otroško, če gledam, zanimiv je bil Bratovčina sinjega galeba, recimo. Potem, kasneje malo sem Jalnove Bobre, ne vem, mislim, da sem jih 5 ali 6 prebral. Všeč mi je bil način pripovedovanja, pa tudi to poznavanje o iznajdljivosti človeške vrste oziroma o tej borbi in pravičnosti, ki jo lahko skozi vse to pripelješ. Potem, da kasneje sem seveda se dosti lotil predvsem znanstvene fantastike, ta me je zelo pritegnila, tako da smo tudi tu je ogromno zadev, ki so izredno zanimive, ki so vedno interesantne. Večinoma pa je mogoče na koncu doslej, kar sem doslej prebral, pretehtala ena kanadska pisateljica finskega rodu Auel, ki je napisala 6 knjig v seriji Otroci zemlje. Govori pa iz tistih časov, ko smo se ljudje srečali z neandertalci. To se pravi 30-50 tisoč let pred našim štetjem. In nekatere zadeve, ki jih je ona v teh knjigah opisala, danes na teh raznih izobraževalnih programih, potem vidim, kako znanstveniki resno ugotavljajo, da to, kar je ona napisala, pa niso vedeli, da je to ona napisala, ne, da to dejansko tako je bilo pri stiku človeka in neandertalca. In tam notri v teh knjigah, poleg tega, da govori o njenih življenjskih izkušnjah, govori zelo zanimivih zadevah o tem, kako se je vzpenjala človeška vrsta. In seveda, če gledam iz današnjega načina tega dobe, v kateri danes živimo, je marsikaj od tega zelo zanimivega tudi ona notri obravnavala, pa ne da bi vedela, da se bo kdaj to zgodilo. Res se splača, te knjige se splača prebrati.
Hvala za ta namig, zagotovo verjamem, da ga bodo marsikdo ko te bo poslušal in gledal, si bo šel poiskati te knjigice. Se pravi, mene osebno je recimo navdihnilo, pa me še vedno navdušuje, kako so znanstveni, tisti, ki so pisali znanstveno fantastiko, od Žila Verna naprej recimo, ne? Koliko stvari se je v resnici udejanilo od takrat naprej, kar so bile takrat čiste čudežne stvari, ne? Od podmornic, potovanj z balonom okoli sveta. Tudi če pogledamo nekatere filme, nazaj v prihodnost, recimo, so tudi bili veliki maherji, smo mi včasih temu rekli, veliki strokovnjaki, kaj vse so znali predvideti, da se bo zgodilo. Obstaja celo en seznam, če koga pač zanima. Ja, seveda obstajajo ti seznami. Zadeva je pač izredno zanimiva. Namreč ti ljudje so imeli en določen občutek, kam bo pripeljal določen izum človeško vrsto, oziroma kako se bo odzvala psihološko, človeško in tako naprej na vse te zadeve. Seveda oni niso vizionarji, ki bi vnaprej videli bodočnost, ne? Zato te njihove zgodbe ne smeš vzeti dobesedno, ti moraš vzeti smisel te zgodbe in potem ugotoviš, da se te stvari da ugotoviti, da dejansko je v našo pravo paralelo in da dejansko to, kar on pripoveduje, mi danes nekje doživljamo. In takih je kar nekaj zadev. Zdaj spomnim se recimo film Metropolis od Fritza Langa, kjer je prikazal en velikanski metropolis z ladjami, z letali, z vozili, z velikanskimi nebotičniki. Zadnji sem slučajno gledal oddajo Kitajska iz zraka in so pokazali Šanghaj, kot da bi pokazali isto mesto. Natančno enako je izgledalo. Na enak način je bilo prikazano ladje, ki plujejo, letala in vse te zadeve, ki so bile tam. In seveda marsikaj od tega, kar je bilo v tem metropolisu, je recimo sedaj v enem takem velemestu, kot je recimo tudi Šanghaj. Koliko zgodb si pa ti v življenju že spisal? Jaz računam, da je nekje takšnih zgodb, taki kot so tule tudi na Navdihni me, ali pa v kakšni drugačni obliki, okrog 50, potem imam 8 romanov, za sabo 3 priročnike, 500 člankov po različnih časopisih in revijah, tako da tega je ogromno že se nabralo. Kaj pa zdaj nastaja? O čem zdaj pišeš ali snuješ? Ja, vsekakor še vedno pripravljam razne članke. To absolutno za različne časopise. Od romanov pa je na vrsti en zgodovinski roman. Začelo se je pravzaprav čisto nedolžno z pripovedjo moje mame. Sicer ona je iz Vidma ob Ščavnici, v Prlekiji, Sveti Jurij, in tam dosti starih ljudi pozna zgodbo o Jakobu, o norem Jakobu, ki je menda bil nekoč v Ameriki in je zlato kopal in so mu gusarji zlato ukradli. In seveda, ker je bil malo neumen, nor in tako naprej, so se vsi delali norca iz njega. Jaz sem se pa vprašal, kaj pa če je res? In na koncu je raziskava pokazala, da je res. Našel sem ga v seznamu potnikov z ladjo na Ellis Islandu v Ameriki. Bil je tam v času zlate mrzlice, ki je bila takrat na Aljaski, in potem pa njegovi gusarji, ki so mu zlato ukradli. Ja, kdor je izkopal zlato, si je lahko plačal potovanje nazaj iz reke. In kdor je šel, si je kupil karto za ladjo na reki Yukon, da je prišel na Pacifiško obalo in potem domov. In na tej reki Yukon so gusarji, rečni gusarji ljudem kradli zlato. In zdaj nastaja zgodba. Pravi, tvoj recept je bodi radoveden, pomisli, da je res karkoli se zgodb pripoveduje, raziskuj, pa vztrajaj, v končni fazi tudi, ne? Brez tega elementa se mi zdi, da nobena zgodba ne bi nastala. Ja. Potem pa je še ena zelo zanimiva majhna zgodbica. Jaz sem mi dal delovni naslov Električni Maribor, zdaj še raziskujem dejstva. In sicer vsi vemo, da je v Mariboru in 2 leti po tistem, ko je v New Yorku zasvetla žarnica, tudi zasvetla žarnica v mlinu Karla Scherbauma. To je 1883 tam nekje. Zasvetla žarnica. 2 leti samo po tistem, ko je v Ameriki zasvetla v New Yorku. Ampak potem sem začel študirati, ta gospod Scherbaum je bil takrat čez 65 let star, ko je to žarnico naredil, ko je zmontiral. Čakaj, tu nekaj ne bo držalo.
Pa Nikola Tesla je bil v Mariboru, pa potem sinova sta prevzela njegovo firmo. Kaj pa, če so se sinovi pa Nikola Tesla poznali med sabo? In potem sem začel iskati rojstne podatke in vse te zadeve, ki je kdo bil, in ugotavljam, Nikola Tesla, ko je prišel v Maribor, je bil star 23 let, ta mlajši sin Gustav Scherbaum je bil star 27 let, 100% sta v kavarni Central ona dva skupaj biljard igrala. Ker tam obstajajo pričevanja, da je ljudem poleg tega, da je igral biljard, tudi razlagal svoje ideje o elektriki. To je bil povod, da so oni zmontirali to električno žarnico tako hitro. In Maribor se je zapisal v zgodovino, ne? Tako. Po mojem malo premalo poznamo, mi, ki smo tukaj iz tega konca, kaj vse in kako bogata je pravzaprav naša zgodovina. Verjetno bi bili malo bolj ponosni, kot smo mogoče v tem trenutku. Ja, dostikrat imamo ljudi, na katere pravzaprav tudi pozabljamo. Recimo, kaj jaz vem, bom tako povedal, nikoli nismo postavili kako bi rekel, spomenika Albancu, ki je zgradil železnico in zato postal vitez. Smešno se sliši. Albanec. Boš povedal malo več, ne? Bom povedal. Namreč južna železnica, to je ta, ki teče danes skozi Slovenijo, jo je bil vodja gradbenega projekta. Glavni inženir, načrtovalec je bil Karl Gega. Karl Gega je albanskega rodu. Staršev, ki so po Jadranu pred turško invazijo bežali po celem Jadranu in ata je pristal v Benetkah. Potem je sina poslal v šolo in v šoli so ugotovili, da je izredno nadarjen in so ga poslali kar takoj, mislim, da v Padovo na fakulteto in je pri 17 letih naredil 2 doktorata iz matematike in inženirstva in ga poslali na eno gradbeno delo v Alpe, na cesto, so ugotovili, da je izredno sposoben, poslali v Ameriko na specializacijo in ko je prišel nazaj, so ga postavili za glavnega inženirja južne železnice, ki je takrat leta 1856 potem prišla skozi Slovenijo. In on je to progo celo peš prehodil in povedal, kje bo peljal celo to progo. In ko je postavil to progo, je moral potem pred kralja, oziroma pred cesarja Franca Jožefa poklekniti, da ga je povišal v viteza. Njegov most, ki teče čez Alpe, Kalterine, je postal svetovna arhitekturna dediščina UNESCO, tako da resnično neverjeten človek. Maribor sam pa je, ker je bil na sredini, postal v bistvu servisno mesto za te lokomotive, za napajanje, delavnice so pojavile in zaradi tega je mesto tudi postalo industrijsko in drugo največje v Sloveniji. Bravo. Upam, da bo tudi ta zgodba zagledala luč sveta. Ja, nekaj je že v nekaterih knjigah, ki so jih kolegi pisali, nekaj sem dal na internet, pa bomo videli, kaj bo iz tega. Povedal si že, da tvoja zgodbica, otroška pravljica, je doživela izjemno pozitivne in lepe odzive. Katera od vseh teh tvojih mojstrovin, ki si jih ustvaril, pa je tista, na katero si ti mogoče najbolj ponosen? Se ti zdi, da to je pa res tvoj otrok? Ja, verjetno mogoče najbolj Vilindar. To je epska pesnitev, ki temelji na slovenski mitologiji, ne slovanski, ampak prav slovenski mitologiji. In zelo zanimive so te postavke, ki sem jih notri uporabil. In seveda, ker je to epska pesnitev, to je 90 kitic, vsaka kitica ima 7 vrstic v deseterco, tako da sem se res potrudil, da sem jo naredil. To pravzaprav ni pesem, to je v bistvu proza v poeziji oziroma v obliki pesmi. Tako kot so včasih bardi to pisali, da so si lažje zapomnili besedilo, ko so na pamet to govorili. To je to. Od znanstveno-fantastičnih je pa vsekakor Danes ni torek, ki so mi jo objavili zdaj že v enih 6 časopisih. In to je znanstveno-fantastična zgodba, ampak so jo tudi v ne-znanstveno-fantastičnih časopisih objavili. Malce humoristična, obrnjeno nekaj na glavo, kar vsi grozno mislijo, da je. Preverite, vse na internetu boste našli Danes ni torek. Ok, bomo pogooglali. Vedel si, da si zgodbice začel pripovedovati svoji mlajši sestrici?
Kdaj si pa začutil ono pravo potrebo, da si vedel, da je to tvoja poklicanost, ne? Da to ni samo poklic, ampak tvoja poklicanost. Torej, kdaj si začutil potrebo, da ustvarjaš? Ja, srednja šola je bila zelo zanimiva. Mi smo imeli odlično učiteljico slovenščine, ki nas je spodbujala. Čeprav bom povedal, jaz sem po osnovni profesiji gradbeni inženir in sem srednjo gradbeno šolo obiskoval. In seveda ta učiteljica slovenščine je z nami bila vedno aktivna in nas spodbujala. In takrat smo gradbinci naredili naša snovanja, literarni časopis, in tista 3 leta oziroma 4, ko sem jaz bil tam na šoli, sem bil med tistimi, ki smo urednikovali, pisali, zbirali, razmnoževali, oblikovali celo to zadevo. In takrat je potem bil tisti glavni, kako bom rekel, moment, ki mi je kasneje potem peljal naprej v to smer. Počasi se približujeva koncu najinega druženja. Kaj bi bil tvoj nasvet vsem nam, ki te poslušamo in ki imamo željo, da nekaj ustvarimo? Nekaj pisanega, zapisanega. Po eni strani se zdi ta nasvet zelo preprost. Pišite. Pa še enkrat, pišite, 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 pišite. Potem, ko to napišete, date na stran, pustite nekaj časa, če se ne mudi, da mora pač urednik imeti jutri, ne? Pustite nekaj časa na stran in potem znova preberite to, kar ste napisali. Če je vam osebno še vedno zanimivo, potem je v redu. Če pa ne, je pa treba popraviti. Hvala ti, Andrej, bil si krasen sogovornik. In želim ti še veliko iskrivih, duhovitih prispevkov, člankov, knjig, romanov in vsega drugega, česar se boš lotil. Hvala ti, lepo bodi. Ja, hvala lepa.